Neka saške dejanje letošnje sezone na hipodromu v Šentjerneju in še zadnjič z vami in za vas, vaš strokovni komentator za KAS, Verbole Stane. Avtoštart za 314-letne kasače na distanci 1680 metrov. Šest izbrancov, ki naskakuje rekord hipodroma, leta znaša 1.16.4. V igri Johnny Cash, Giano Schaff, Tube B, Fljugine Rex, Čičoline Jet in Šem. 20 metrov do štarta, že so slavili na italijanskih hipodromih Giano Schaff, v Nemčiji Johnny Cash in tu v Šentjerneju Tube B štart dan. Poglejmo, kdo je najbolje po štartu po pričakovanju Tube B, vendar dobro, Johnny Cash trenutno na čelni poziciji na drugem mestu, tam Tube B na tretjem Čičoline Jet, to je trenutna razvrstitev, naj povem, da je Johnny Cash, ki je trenutno vodeči, slavil lansko leto trikrat in sicer v Nemčiji enkrat v Dagenfingu in dvakrat v Straubingu. Giano Schaff je lansko leto decembra slavil na hipodromu v Napoliju in v Aversi, Tube B pa letos tu v Šentjerneju. Johnny Cash diktira tempo. V sulki Osolnik Matej, vendar v galopu. Tam eno od udeležencev tako je, ki je šel v napad, ni se mu dobro obrestovalo. In sicer to je bil Reza Čilija Šem, 800 metrov pred ciljem. Najboljši izhodiščni položaj, Johnny Cash na čelni poziciji, Tube B trenutno na drugem mestu, na tretjem do četrtem, oziroma Giano Schaff na čelni poziciji, na tretjem do četrtem, pa Johnny Cash in Fljugine Rex. Tempo je na 17. Le kaj se bo izcimilo iz vsega tega? Giano Schaff, trenutno na čelni poziciji, lani je slavil v Napoliju in na Versi, kako bo tokrat prvič na slovenskem hipodromu, tu bebe do njega, ki je že leto slavil junija na tem hipodromu. Številka dve, diskvalifikacija, štartna številka dve, diskvalifikacija, galop, jav, pomika se proti zunanjemu robu, s tem uviral tu bebe, kdo še lahko tam ogrozi, tu bebe se vede, gre naprej. Kaj še lahko stori tam Johnny Cash, ki se je prebil na drugo mesto? Tudi Johnny Cash silovito finišira, zadnja dirka je, vendar Tube B ima moč. Ali gre morda tu celo na nov rekord ali samo na zmago? Tube B, kaj pak zmaguje Johnny Cash kot drugi skozi cilj. Tretje mesto Fljugine Rex in na to še dve diskvalifikaciji. Videli bomo oziroma počakali bomo tudi na dosežene kilometrske čase.